imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha z vami vsemi. In s tvojim duhom. Vesel sem, da danes, dan po svoji novi maši, darujem sveto mašo tudi tukaj pri svetem Joštu, kjer sem kot deček toliko krat ministriral. Odkar sem prihajal sem ministrirat, se je v tej cerkvi veliko spremenilo. Domačini so jo lepo popravili in prenovili, tako da danes sije v vsej svoji lepoti. Pri tem bogoslužju posebej pozdravljam svoje sobrate duhovnike, domačega župnika, gospoda nadekana, gospoda Zvoneta, prijatelja Borisa in ostale tukaj navzoče bogoslovce. Posebej pozdravljam tudi vas, dragi verniki, ki ste prišli k tej sveti daritvi, med vami posebej svoje sošolce in sošolke iz gimnazije in pa osnovne šole, ki ste bili danes posebej povabljeni. Vidim pa tudi med vami nekatere učitelje in profesorje in tudi njih lepo pozdravljam. Da bomo skupaj Bogu v čast obhajali to sveto daritev, v zahvalo, da nam je dal doživeti te novomašne slovesnosti, sam pa jo bom daroval za rajnega starega očeta Petra, poglejmo svoja srca in obžalujmo vse, kar je slabo, da bomo svete skrivnosti prav in dobro obhajali. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal, zato prosim sveto devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas prosite zame Boga, nebeškega očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Слава Богу на вишах.
molimo. Nebiški Oče, svetemu Patu Joštu si nam dal zgled evangelske popolnosti. Naj bomo sredi minljivosti tega sveta z vsem srcem navezani na duhovne reči po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s Teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz knjige preroka Izaija. To govori Gospod. O vsi, ki ste žejni, pridite k vodi, in vi, ki nimate denarja, pridite, kupite in jejte. Pridite, kupite brez denarja, brez plačila vzemite vino in mleko. Zakaj trošite denar za to, kar ni kruh, in svoj zaslužek za to, kar ne nasiti? Poslušajte, poslušajte me in jejte dobro. Naj uživa v sočni jedi vaša duša. Nagnite svoje uho in pridite k meni. Poslušajte in bo živela vaša duša. Vcepil vam bom večno zavezo Davidove dobrote, ki so zanesljive. To je Božja beseda. Iz pisma apostola Pavla Rimljanom. Bratje in sestre, govorim resnico v Kristusu, ne lažem. Moja vest mi je priča v Svetem Duhu. V svojem srcu nosim veliko žalost in nenehno bolečino. Kajti želel bi biti sam preklet in ločen od Kristusa uprit svojim bratom, ki so moji rojaki po mesu. Oni so Izraelci. Njim pripadajo posinovljenje in slava, naveze in zakonodaja, bogoslužje in obljube. Njihovi so očaki in iz njih po mesu izhaja Kristus, Bog, ki je nad vsem slavljen na veke. Amen. To je Božja beseda. Amen.
Gospod z vami. I s svojim duhom. Iz Svetega Evangelija po Mateju. Slava tebi, Gospod. Tisti čas je Jezus slišal za smrt Janeza Krstnika in se je v čolno umaknil od tam v samoten kraj sam zase. Množice pa so to izvedele in šle iz mest peš za njim. Ko se je izkrcal, je zagledal veliko množico. Zasmilili so se mu in ozdravil je njihove bolnike. Ko se je zvečerilo, so stopili k njemu učenci in rekli: Samoten je ta kraj in ura je že pozna. Odpusti množice, da gredo v vasi in si kupijo hrano. Jezus pa jim je rekel: Ni jim treba oditi, vi jim dajte jesti. Rekli so mu: Tukaj imamo samo 5 hlebov in 2 ribi. Dejal jim je: Prinesite mi jih sem. In velel je ljudem, naj sedejo po travi, in vzel tistih 5 hlebov in 2 ribi. Se ozrl v nebo, jih blagoslovil, razlomil hlebe in jih dal učencem, učenci pa množicam. Vsi so jedli in se nasitili, ter pobrali koščke, ki so ostali, 12 polnih košar. Teh pa, ki so jedli, je bilo okrog 5000 mož, brez žena in otrok. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. V kosti segajoče so besede svetega preroka Izaija: Vi, ki nimate denarja, pridite, kupite in jejte. Pridite, kupite brez denarja, brez plačila vzemite vino in mleko. Navajeni smo reklamnih sloganov, a takšnega ne uporablja nobena trgovina. Nihče ne kliče: Pridite, kupite brez denarja. Kaj neki se za to dobi? K čemu kliče prerok? Dekadentni starorimski imperij je funkcioniral tako, da je vojska prisiljevala province, da so v Rim zastonj pošiljale ogromne količine hrane, sužnjev in denarja. Tam pa je živelo več milijonov ljudi, ki niso imeli nobenega pravega dela, ker so delali le sužnji. Tako tudi ni bilo skoraj nobenega zaslužka in obenem tudi nobenega vira preživetja. Ljudem je bilo všeč, da jim ni bilo treba delati. Motilo jih je le, da nimajo kaj jesti. Med milijoni ljudi, ki so leno postopali po Rimu, so se razširili grehi, ki rastejo iz lenobe: brezdelje, nečistost, pijančevanje, prostitucija, varanje, kockanje, ločitve, razdori družin, splošno iskanje užitkov in uživaštvo. Oblastniki, ki so imeli veliko korist od suženstva, so se več milijonske množice bali, da se jim ne bi uprla. Zato so uradnikom občasno naročali, da naj iz ogromnih zalog živeža ljudem delijo hrano, včasih celo denar. Takrat so velikaši skovali misel: Ljudstvo kruha in iger pa bo srečno, mi pa bomo vladali mirno. Rimsko ljudstvo je tako brez denarja kupovalo. Le v vrsto se je postavilo in je dobilo hrano in denar. S tem pa, ko niso nič pravega delali in si polnili želodce z bedno državno podporo, so se iz ljudi spremenili v veliko drhal, ki se je večno pritoževala, a je zaradi zvezanosti v grehe brezdelja jedla z roke mogočnikom, ki so jo pahnili v takšen sistem. In ta bedna drhal ni nikoli nič naredila in nič spremenila.
Na višku onemogočanja dela, brezdelja, lenobe in klavernega življenja od bedne državne podpore je rimski Avgustovec Petroni vprašal: imamo odlično rimsko pravo, s katerim smo uredili državo, in sijajno grško kulturo, tako da vemo, kaj je lepo, kaj naj si še sploh želimo. Njemu se je zdel sistem, da vojska prisili nekoga v suženstvo, drugega, da oda hrano in tretjega, da postane vojak, zato da velikaši mirno vladajo in da navadni ljudje od bedne državne podpore životarijo, oboji pa grešno, sploh lenobno živijo, popoln. Vendar ta sistem ni preživel. Ta sistem ni bil vreden človeka. Tudi sužnji, ki so mislili, da bodo rešeni, ko bodo brezdelno živeli od državne podpore, so se ušteli. Cesarstvo je razpadlo, ker ni moglo živeti na puf, ker delitev zastonj je bila le uradna kraja kmetom in delavcem, ker vse nekdo plača. Če dobiš nekaj, kar ti ne pripada, plača nekdo drug, ponavadi kmet in delavec. K takšnemu kupovanju brez denarja nas torej prerok ne poziva. Množice v rimskem cesarstvu so bile tako naveličane uradne kraje, dobrin in življenja, da so si želele nekaj popolnoma drugega. Nekaj, kar v Rimu niso dobili. Nekaj, česar ni ne v rimskem pravu, ne v grški kulturi, pa si vsi to zelo želimo, ker vendar niti z milijoni tega ni mogoče kupiti, ker je zastojn, kakor pravi prerok, in se lahko le dobi in daje. V tem istem cesarstvu se je v Betlehemu rodil Bog in človek Jezus Kristus. Hodil je iz kraja v kraj, delal dobra dela in učil v svetem življenju ter dajal zgled. Njemu so sledile množice teh ubogih vojakov, suženskih delavcev, ubogih kmetov, ubogi ljudje živeči od podpore, pa tudi postopači in ne nazadnje mogočniki in bogataši, pa reveži in berači. Tako so mu sledili, da so šli za njim celo na samoten kraj. Jezusu se je množica zasmilila in je ozdravil njihove bolnike. Nato pa se je zgodil čudež, ko je s 5 hlebi in 2 ribama nahranil 5000 mož. Če čudež gledamo le od zunaj, da se je množica najedla, je skoraj banalen. Saj nihče od tam zbranih ljudi ne bi umrl, če bi sami šli v vasi in tam jedli. Po svetu pa vsak dan za lakoto umre toliko otrok in Bog ne pomnoži hrane. Torej Jezus ni množil kruha zaradi telesne lakote. Skrivnost je v nečem drugem. Hrane jim Jezus ni razdelil kot rimska oblast, ki se je bala za svoje interese, ampak zato, ker jih je imel rad. Kruh in ribe v starem Rimu so bile iste kot Jezusove, le da tiste v Rimu niso imele okusa ljubezni. Spomnite se, da je mamin in babičin kruh najbolj dober. Predstavljajte si vojake, kmete, delavce in postopače, pa berače in reveže, ki so prvič dobili hrano ne od uradnika, ampak od nekoga, ki jih ima rad. Predstavljajte si bogataša, ki je hrano prvič dobil iz ljubezni in ne od sužnja, ki mu daje hrano iz strahu pred kaznjo. Te ljudi je počasi pričela spreminjati krščanska ljubezen v ljudi, ki ne životarijo več, ampak delajo dobrega dela. Tega so si želele uboge množice, da bi jih nekdo imel rad. Zdaj smo vsi pomislili,
drugi nas torej morajo ljubiti. Jezus pa je preden je pomnožil kruh dejal, dajte jim vi jesti. Ni toliko mislil kruh in ribe, ker na svetu je dovolj hrane. Manjka nam samo ljubezni, da bi hrano razdelili. Je tudi dovolj zdravil za večino bolezni, pa nam manjka ljubezni, da bi ljudi zdravili. Je dovolj hiš, da bi lahko vse družine imele dom, pa nam manjka ljubezni. Ker manjka ljubezni, so tudi družine razdrte, otroci brez vzgoje, stari ljudje v domovih zaostarele, podjetja propadajo, države se rušijo, se napovedujejo vojne in tako naprej. To je vse, ker manjka ljubezni. In kaj vse se zmore v ljubezni? Matere in očetje, ki so ljubili Boga in svoje otroke, so nekoč iz nič našli vsak dan dovolj hrane tudi za po 12 otrok. Ljubezen pridela telesno hrano in vse potrebno za življenje. Brez Boga, ki uči ljubezni, pa se svet spremeni v pekel. Na vse zadnje si vsi želimo veliko bolj kot kruh in ribe pa denar, da bi nas nekdo imel rad. To je odgovor na vprašanje velikega Petronija. Kaj naj si še sploh želimo? Želimo si, da bi nas nekdo imel rad, da bi bil nekdo dober do nas, da bi se Bog usmilil naših grehov, da bi človek bil brat človeku, da bi se vsi ljubili in delali dobro. To si želimo. Dragi kristjani, pravo ljubezen na svetu ne zagovarja nobena oblast in nobena vera razen krščanstva. Ker Bog je samo v krščanstvu razodet kot ljubezen pribita na križ. Zato si ne domišljajmo, da bo kakšna druga oblast ali vera ali filozofija ali politika namesto nas, kristjanov, na ta svet prinesla pravo ljubezen polno dobrih del. Brez krščanstva in ljubezni je svet tako beden, kot je bil stari, mogočni Rim. Naj se nam zasmilijo sodobni vojaki, delavci, kmetje, postopači, bogataši in mogočniki, brezposelni in delavci, pa otroci in vsi, ki Boga in prave ljubezni ne poznajo. Morda celo živijo z nami. Ne nadirajmo jih, kako so uradniki v starem Rimu nadirali ljudi, ko so delili državne zaloge, in ne prezirajmo jih. Bog nam pravi, dajte jim vi jesti. Dajmo jim mi jesti ljubezni. Tako naj nas zaboli, da so še vedno ljudje lačni ljubezni, in da Bog sploh ni ljubljen, da ne bomo nikoli več prenehali kupovati ljubezni za ta svet in za Boga z molitvijo, postom in dobrimi deli. Niti trenutek ne počivajmo, ampak vedno kupujmo ljubezen brez denarja, z žrtvijo in jo delimo, pa tudi če za to nihče razen Boga ne bo vedel. To je naš krščanski poklic. Podarjanja ljubezni ne moremo biti opravičeni pod nobenim pogojem. Vsak si lahko najde način, kako bo ljubil, se žrtvoval in svet bo lepši. Kristjanom ni dovoljeno brezdelno postopati. Kristjani so poklicani k delitvi ljubezni. Prerok torej želi, da kupimo ljubezen od Boga. Apostol Pavel pa nas je vprašal, kaj nas bo ločilo od Kristusove ljubezni. Odgovorimo mu, nič. Nič. Mi želimo
vsem delati dobro, vedno, vsak trenutek. Počivali bomo v nebesih. Amen. Sedaj nam bo naš novomašnik Andrej podelil novomašni blagoslov. Molimo. O Bog, ki si z milostjo Svetega Duha srcem svojih vernih vlil darove ljubezni, daj mojim bratom in sestram, ki zanje prosim Tvojega usmiljenja, dušno in telesno zdravje, da te bodo z vso močjo ljubili in to, kar je tebi všeč, z vso ljubeznijo vršili. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Blagoslov vsemogočnega Boga, Očeta in Sina in Svetega Duha, naj pride na vas in na vas vedno ostane. Amen. Bratje in sestre, Jezus nam sam naroča, naj prosimo gospodarja setve in žetve, našega nebeškega očeta, naj pošle delavcev na svojo žetev. Ker žetev je velika, delavcev pa malo. Zato vsi skupaj iskreno prosimo. Dobri Oče, posveti naše duhovnike, redovnike, redovnice in vse apostolske delavce in pomnoži njihovo število, da bodo z besedo in zgledom uspešno učili in vodili Tvoje izvoljeno ljudstvo. Prosimo te, usliši nas. Pomagaj staršem in vzgojiteljem, da bodo s pravilno vzgojo oblikovali zdrave krščanske osebnosti, tiste, ki jih ti kličeš v svojo posebno službo. Prosimo te, usliši nas. Pomnoži naši mladini s posebnimi milostmi, duha, velikodušnosti, odpovedi in požrtovalnosti, da se bo pogumno odločala tudi za duhovne poklice. Prosimo te, usliši nas. Sprejmi naše trpljenje, posebno pa trpljenje naših bolnikov, doma in v bolnišnicah, da bojo iz teh žrtev zoreli novi duhovniški, redovniški in misionarski poklici. Prosimo te, usliši nas. Podpiraj naše semeniščnike in bogoslovce, da se bodo dobro pripravili na svojo odgovorno službo. Prosimo te, usliši nas. Gospod, prosimo te tudi za pokojne hčerko Lidijo ter starše Janeza in Julijano Pučnik. Prosimo te, usliši nas. Gospod, prosim te tudi za večni pokoj mojega dedka Petra. Prosimo te, usliši nas. Bog Oče, podeli svoji cerkvi duha globoke vere in velikodušne ljubezni, da bo v njej dozorelo veliko duhovnih poklicov, ki bodo širili med nami in po svetu Tvoje kraljestvo. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Oh,
bratje in sestre, da Bog vsemogočni Oče sprejme mojo in vašo daritev. Naj sprejme Gospod daritev iz tvojih rok, hvala in čast svojemu imenu, oblago tudi nam in vsej svoji sveti cerkvi. Usmiljeni Bog, po tvoji dobroti je sveti Jošt odmrl staremu grešnemu človeku in si nadel novega po tvoji podobi. Prenovi tudi nas, da ti bomo vredno darovali to daritev po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami in s svojim duhom, k višku srca imamo jih pri Gospodu. Zahvalimo se Gospodu, našemu Bogu. Spodobi se in pravično je. Res se spodobi in je pravično, da tebe, o Bog, hvali vse, kar je v nebesih in na zemlji. Tvojo čudovito modrost slavimo v svetih, ki so se Kristusu posvetili zaradi nebeškega kraljestva. Ob njih spoznavamo, kako kličeš človeka k prvotni svetosti in hočeš, da bi okušal dobrine večnega življenja. Zato te skupaj z vsemi svetniki in angeli hvalimo in nenehno pojemo. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato posveti, prosimo, po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno v trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo,
ki se daje za vas. Prav tako je po večerju vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pite iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere. Tvojo smrt oznanjam, O Gospod, in Tvoje vstajenje slavimo, dokler ne prideš slavi. Sveti Oče, spominjamo se Kristusove smrti in vstajenja, zato ti darujemo kruh življenja in kelih zveličanja. Zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prejemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve, razširjene po vsem svetu. Spopolni jo v ljubezni skupaj z našim papežem, Frančiškom, našim škofom, Alojzijem in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se tudi naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajenje, in vseh ljudi, ki so molili o tvoji milosti, daj jim, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo Materjo, Devico Marijo, z apostoli, svetim Joštom in vsemi svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni in te bomo hvalili in slavili po tvojem Sinu, Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občinstvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse vike vekov. Kaj premore sončna prihova? Privoščimo si samo včerajšnji in današnji razgled, pa nam bo še namnožil veselja, vdanosti v Božjo voljo in pregnal strah pred žrtvijo in trpljenjem. Sončna prihova zmore napolniti cerkev. Z Božjim ljudstvom jo obdati, iz hleva pregnati, z Božjo močjo in lučjo teleta in tja postaviti Božje ljudstvo. Sončna prihova premore živo ljubezen tudi do tele podružne cerkve, kjer smo danes zbrani. Lejte, vse je to
hvale vredno, a izstopa pa ena hvala Bogu za duhovni poklic, za duhovništvo novomašnika Andreja. Ete, to je samo nekaj razlogov, ki bodo ali ki morajo pripomoči k temu, da bomo sedajle Gospodovo molitev Oče naš molili res v veselju in hvaležnosti kot Božji otroci. Glejte, v oživljeni zavesti in globlji veri, da nam vse prihaja po milosti nebeškega Očeta, zato, ker nas ima rad. Pravim, kot veseli in hvaležni Božji otroci, sedaj nebeškega Očeta počastimo in prosimo, kakor nam Jezus naroča. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne uvedi nas kušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas, vsemogočni Oče, vsega hudega. Podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da bomo vedno živeli brez greha. In varuj nas vsakega nemira. Ko polni blaženega upanja, pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, Tvoje je oblast in slava vekomaj. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel, mir vam zapustim, svoj mir vam dam. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Utrdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni Tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir bodi vedno z vami. In s svojim duhom. Pravkar nam je Gospod novomašnik voščil Kristusov mir. Država, ki želi z drugo državo vzpostaviti stik kulturni, gospodarski, kakšnekoli, pošle tam ambasadorja, veleposlanika. Ampak to je samo eden človek. Kristus pa želi, da smo mi ambasadori njegovega miru. Voščil nam ga je, sprejmimo ga v naša srca in ga ponesemo v naše domove, v naše zakonske družinske skupnosti, v šole, vrtce, na delovna mesta, kamorkoli. Želi Kristus priti, da bi ta njegov mir počival z nami, v nas in da bi predvsem torej Kristusa prinašali svetu, v katerem živimo. To naj pomeni današnji stisk roke. Thank you.
Poglejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Kdor uživa ta kruh, bo živel vekomaj. Vsemogočni Bog, ta zakrament nam daje novih moči. Po zgledu svetega Jošta, najbolj ko vse drugo iščemo Tebe in živimo sredi tega sveta kot novi ljudje, po Kristusu našem Gospodu. Vsi ste prav lepo povabljeni,
na piknik v novomašni šotor na Vrhole. Prav tako tisti, ki želite, lahko pri fotografih in snemalcih naročite fotografije in video posnetke od slavja nove maše. Veliko je že bilo v teh dneh zahval in prošen, pa naj k včerajšnji zahvali pevskemu zboru dodam še eno. Posebej bi se rad zahvalil našima sopranistkama Katji Kovše in Tanji Juhart za včeraj odpete stvari pri novi maši na Prihovi. Bog pomagaj. Še enkrat izražam zahvalo vsem, ki ste kakorkoli pomagali pri pripravi tega novomašnega praznovanja. Bog povrni, skupaj se zahvalimo Bogu, da nam je vse to podaril. Tebe, Boga, hvalimo. In Sina Svetim Duhom. Hvalimo in poveličujemo ga vekomaj. Slavljen si, Gospod, na nebesni višavi. In hvale pridem, in slave, in poveličevan vekomaj. Gospod, usliši mojo molitev. Gospod z vami in s svojim duhom. Molimo, o Bog, tvoje usmiljenje je neizmjerno in zaklad tvoje dobrote je neskončen.
Zahvaljujemo se Tvojemu dobrotljivemu veličastvu in s prošnjami prihajamo pred Tvoje usmiljenje. Ostani z nami, Gospod, ki nam naklanjaš, kar te prosimo, in nas usposobi za prejemanje Tvojih darov, ki nam jih obljubljaš, po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami. In s Tvojim duhom. Bog je slava in sreča svetnikov, nam je dal obhajati današnjo slovesnost v spomin svetega Jošta. Naj vas vedno blagoslavlja. Amen. Pri prošnja svetnikov naj vas reši sedanjega zla. Njihov zgled naj vas spodbuja k svetemu življenju, da boste vedno vneto služili Bogu in ljudem. Amen. Bog vam daj, da bi se skupaj z vsemi svetimi radovali v isti domovini, ki jo je Bog pripravil otrokom svoje cerkve. Amen. To naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdite v miru.